Nočes dan pa od 5 do 9 na obali okoli 11 stopinj. V petek bo zmerno do pretežno oblačno in po večini brez padavin, popoldne se bo postopno zjasnilo, predvsem v severnem vzhodni Sloveniji bo zapihal severo-zahodni veter. V soboto bo precej jasno in vetrovno. Zaradi okvare osebnega vozila je oviran promet na Podravski avtocesti na razcepu Draženci v smeri Ptuja. Če ste opazili še kakšno posebnost, ki ne sodi na slovenske ceste ali pa če ste opazili kakšen radar policijsko kontrolo, nam to sporočite na brezplačni infofon 08013. Pa srečno!